Toplo dobrodražli v novi sezoni Šparove serije ABC Peke z družmi za Nito Šumar. Tokrat se bomo lotili nečesa novega in sicer bomo iz ostankov kruha združili čisto pravo kruhovo lazanjo. Recept je iz moje nove knjige Slana in sladka Drožomanija. Pri tej jedi se zelo dobro obnese par dni star drožasti kruh. Poleg tega pa bomo za pripravo bešamela uporabili tudi puhaste in mehurčkaste druži. Ste že kaj radovedni? Najbolje, da kar začnemo. Zelenjavo na drobno narežemo. Uporabimo tisto, ki imamo pri roki. Na malce oljčnega olja popražimo čebulo. Nato začnemo postopoma dodajati zelenjavo. Začnemo s tisto, ki je najtrša. In nato nadaljujemo do najnežnejše. Posolimo. Popramo. Ter dodamo zelišča po lastni izbiri. Dobro premešamo. In odstavimo, da se malce ohladi. Medtem ko se zelenjava hladni, pripravimo bešamel. V mleku raztopimo puhaste in mehurčkaste druži. Res dobro premešamo, da ni grudic. Po potrebi lahko tudi precedimo. Segrevamo na srednji temperaturi in na to dodamo še košček masla. In ga začinimo soljo, popram ter seveda muškatnim oreščkom. Dobro premešamo ter odstavimo, da se malce ohladi. Zdaj pa se lotimo še naše krušne osnove. Kruh narežemo na res zelo, zelo tanke rezine. Približno takole. Pekač res dobro in konkretno namastimo. Najbolje bo kar z maslom. Uporabimo paradižnikovo omako. Ter vsak kos kruha dobro namočimo v njej. Ter ga položimo v pekač. Morebitne kotičke lepo zapolnimo. Nato dodamo zelenjavo. Bližno polovico, odvisno seveda od velikosti pekača. Ter razporedimo. Po vrhu prelijemo še drožasti bešamel. In lepo porazdelimo. In to ponavljamo, dokler nam ne zmanjka sestavin. Zadnjo plast ponovno zaključimo z bešamelom. Ter lepo razmažemo. Pečemo v preogreti pečici. Evo. Po 15 minutah lahko dodamo še malce sira. In ponovno prestavimo v pečico.
po peki pustimo to našo kruhovo lazanjo še kakšnih 15 do 20 minut, da se spočije, tako jo bomo tudi lažje rezali. Evo. Spodaj v komentarjih mi napišite, ali ste že slišali za kruhovo lazanjo. In seveda, ali jo boste združili tudi sami. Naj droži!